Gospod Soršak, kaj čuva? Nekaj sem od da. Ja. Pozdravljeni. Zakaj se ta zadeva toliko časa vleče z izplačilom? Z izplačilom? Se še ni razsojeno. No, ampak že... Sojenje traje. Sojenje traje, tako da upamo, da bomo kmalo. Preko 20 je postopkov preveritve primernosti denarne odpravnine, kjer je vse slovensko združenje malih delničarjev vodilo, sprožilo postopke in v večini primerov tudi uspešno. Vendar je primer iztisnitve iz družbe Dana najdaljši. Traja namreč že dobrih 7 let, navkljub temu, da so v tem času bila podana že 3 ekspertna mnenja, ki so vsaj izkazovala upravičenje do dodatne denarne odpravnine vsaj med 100% do 250% dodatka, poleg odpravnine, ki so jo pred 7 leti manjšinski delničari že prejeli, ta je skupaj takrat znašala 211 tisoč evrov. Na današnjem naroku v zadevi iztisnitve malih delničarjev iz družbe Dana smo se prvič po 7 letih, odkar je bil postopek začet, srečali na sodišču. V vsem tem času je bila v zadevi že enkrat odločena na prvi stopni, vendar je višje sodišče ugotovilo, da je potrebno dejansko stanje bolj natančno ugotoviti, in je pritrdilo malim delničarjem, da je potrebno v postopek pritegniti tudi ustreznega izvedenca, ki bo ocenil vrednost podjetja Dana. Na današnjem naroku je bila tako prisotna izvedenka Milena Kosi, ki je praktično podala že 3. izvedensko mnenje v tej zadevi. Ja, gledajte, eno izvedensko mnenje je vaša stran predlagala, tisto je bilo noter in mi seveda smo lahko odgovorili samo z našim izvedenskim mnenjem. Zdaj, za 3. izvedensko mnenje pa v tem postopku meni to ni jasno, da bi obstajalo. Bi bilo originalna cenitev, če to mislite, ampak ni pa bilo izvedensko mnenje. Torej, v tem trenutku, da jaz vem, sta 2 izvedenska mnenja. Vaše, torej, vaša izvedenka, ki ste jo predlagali in pa smo mi odgovorili z našimi izvedenci. Ne? In gledam, so danes vaša izvedenka oziroma izvedenka sodišča priznala, da so določene nedoslednosti v tem mnenju, ki ga je dala, seveda je sodišče odločilo, da bomo očitno za 3. izvedencem razrešili še 3 točke, kar je edino smiselno in pričakovano. Plasta, ki je delničarje iztisnila z lastnikom in direktorjem Francom Frelihom, seveda skuša z vsemi pravnimi manevri postopek zavlačevati, tako da smo tudi danes bili priča zahtevi po še 2 dodatnih ekspertih, ki naj opravita cenitve na takratno stanje, torej leta 2009. Ocenjujemo, da bodo tako kot v drugih postopkih tudi tu prej, ko slej prišli delničarji do dodatne denarne odpravnine, vendar pa bi želeli, da se zavlačevanje zaključi in da se tista sredstva, ki delničarjem brez nadaljnega pripadajo, tudi pridobijo. Tako kot v tem, tudi v ostalih postopkih vabimo delničarje, v zadnjem času smo namreč priča novemu valu iztisnitev, da se pravočasno vključijo v postopke in s tem dosežejo primerno denarno odpravnino oziroma dodatek k že izplačanim.